Binkošti, praznik širine cerkve, praznik svobode v duhu. Zaprtosti je konec, konec skrivanja. Zapahov ni več, ne na vratih, ne v srcih in dušah Jezusovih učencev. Dozorili so za poslanstvo oziroma Gospodov duh jih je usposobil za poslanstvo. Sedaj je pred njimi svet. Naročeno jim je, naj gredo v tisto kraljestvo, za katerega so prej mislili, da ga bo Jezus premagal, da se ga bo podvrgel in da bo zakraljeval nad njim, nad rimskim cesarstvom in nad vsemi cesarstvi sveta. Ne bodo ga osvajali s silo, z močjo, z orožjem, ne. Osvajali ga bodo v moči duha, z oznanjevanjem veselega oznanila, da je Jezus umrl in vstal, in nas s tem odrešil. Vse ljudi, čisto vse ljudi. Tudi mi, dragi bratje in sestre, smo bili na praznik Svetega Duha, o prejemu zakramenta birme potrjeni in poslani kot Jezusove priče. Bog si ni premislil. Še vedno nam daje svojega duha, še vedno nas pošilja kot priče in kot oznanjevalce. Pavlove besede Galačanom nam povedo, na kakšen način naj to poslanstvo vršimo. Duh je tisti, ki nam daje našo krščansko identiteto, identiteto učencev Jezusa Kristusa. Ob sadovih duha, o katerih govori Pavel, se moramo vprašati, ali smo v svojem življenju rodovitni v duhu, ali naše razpoloženje srca in naše odnose z ljudmi razodevajo sadove duha. Slišali smo, sad duha pa je ljubezen, veselje, mir, potrpežljivost, blagost, dobrotljivost, zvestoba, krotkost, samoobvladanje. Po teh sadovih smo prepoznavni kot Kristusovi. Ne po izjemnih organizacijskih, znanstvenih, tehnoloških, finančnih in še toliko drugih dosežkih, po katerih se merijo in tekmujejo ljudje, dokler jih ne prevzame vetje Svetega Duha. Odsotnost duha zato rodi tekmovalnost med posamezniki in skupinami, med narodi in med strankami. Odsotnost duha se konča v brezobzirnem boju, ki zahteva zmago za vsako ceno. Duh pa, ki veje, kjer hoče, ne obrača človeka proti človeku, skupine proti skupini, ampak po svojih sadovih povezuje človeka s človekom, skupino združuje s skupino. Nič več ni treba, da bi vsi enako mislili, vsi enako govorili, vsi enako delali. Sveti duh, ki z istim plamenom obstane nad vsakim posebej, ohranja različnost darov vsakega posameznika in pomaga, da se darovi med seboj obogatijo. V Svetem duhu začnemo skupaj rasti, kajti Sveti duh nas ne vodi v medsebojno tekmovanje, ampak nas uči dialoga in nas uči medsebojnega sodelovanja.